Lahko sam na kratko ostavim, ne bomo vas mučili bistvu s temi vprašanji, povezani mi. Zakaj pa ne, ne, se. A ja, kaj kdo je v Prijedoru, ne? A to, to lahko vedno sprašujete, ne? Kar ćete, prašite. Mislim, mene je sicer nekaj drugega zanimivo. Če vas lahko vprašam, bistvu ne, mogoče bolj, kakšne načrte imate glede letošnjih volitev parlamentarnih, se boste s pozitivno Slovenijo aktivno deležili teh volitev oziroma sami kandidirali? Zdaj res pričakujete, vam zdaj povedal. A je to more, ne, to bi mogel Logar vprašati, se njih je strah, ne dam. Ko bo čas, ko bo dozrela odločitev, mu povedal. Se niste še odločili, bistvo. Ko bo dozrela odločitev, mu povedal zelo jasno, ampak najprej mu povedal svojem, pa tudi javnosti. Precej ostra beseda med vama s predsednikom komisije. Kako povzemate na kratko v parih stavkih to zaslišanje? Kot politični cirkus, kar je bilo pričakovano, jaz mislim, da je sploh SDS strah v Ljubljani, nekaj ti očitno kaže, saj iz prakse in tudi naprej, dokler sem jaz tu, oni v Ljubljani ne morejo kaj dobiti pomembnih glasov. In ko gospod Logar nima nobenih ekonomskih argumentov, nekaj vprašanja so bila popolnoma nepotreba za mene, kajti on sprašuje, kaj so mislile banke, pa kaj so delali izvajalci, potem pride na tisto svojo banalnost, ne, ki bi rad davkoplačevalcu prepričal, ne, koliko stane neko gosilo. In če se zadnjič poslušal, ne, o viskih pa cigarah, no, če sem po čem zna, ne, enkrat nisem prežgal ne cigareto, ni cigaro, ne, viske ne pijem, bi ga pa povabil, ne, očitno, ne, še vedno pravim, ne, da sem še jaz, ne, populističen, ne, v Prijedor, da će Vapčiće, ne, tam imajo oni do svojo dobro bazo. Vi še vedno upate, da bo ta projekt Stožice nekako enkrat zaključen, omenili ste, da Rastoder tega ni kupil zato, da bi gledal. Normalno, jaz mislim, če ne doda toliko denarja, bo ta projekt dokončal. Jaz sem to trdno prepričan, ne, da bo objekt končan, konc koncu, ne. Če gre tudi iz prakse gospoda Rastoderja, on je kupil tudi projekt hotela na Bavarskem dvoru, ga je uspešno prodal, hotel že stoji, edini 5 zvezdic. In jaz sem prepričan, da bo ta projekt dokončal, ne, ali sam, ali pač ne z nekomu v partnerstvu. Hvala lepa.